spodnjim primerom bomo prikazali, kako predvajati glasbo s pritakanjem zvoka prek tapičnega računalnika. Ko prek funkcije Bluetooth vzpostavite povezavo med tabličnim računalnikom in sistemom Airlink 2, izberite domeno multimedijski sistem ter na to možnost mediji. Za dostop do vsebi na tabličnem računalniku izberite možnost Bluetooth. Glasba se začne predvajati samodejno. Predvajanje glasbe lahko nadzorujete preko sistema. Izberite lahko predvajanje, začasno zaustavitev in drugo skladbo.